Dnesky som vládavým rojenou prostor. Učala sa brz prstolom. Priješu mu nukar, ali ponik pač naš prostor, ne, in tega ne rabiš več, ne, pač tam si pa ti, ne, ne rabiš se obadati s tem, da... Pač ne vem, jaz nem nikoli sama sebe zanikala, ne, nikjer, ne. In se mi zdi, da ene bistvene stvari ne vejo, pa ne, da bi o tem govorili, ampak sam, da se ve, da je to samoumevno, ampak ni samoumevno. In to pušča neke... Neki pušča v tep, ne? Neke sledove. In je drugače... Če hočeš preživeti, moraš najprej prebost to normo.
prebost to normo, prebost to normo. Valjda ta coming out v bistvu ful pomemben, pa v bistvu je težka stvar, ker se ful presprašuješ. Lahko jaz zanikaš, prečeš, vseeno je, kaj sem, ampak nim vseeno. Tudi če me bo ne vem kdo vprašal, tudi če bo ne vem kakšne posledice, ne? Bom jaz povedala, da sem lezbika, tako jasno in glasno. Ne? Kar pa sem to jaz. Prostori niso tako zastona, ne? Mislim, niso nepomembni, so ful pomembni, ker se soočeš s svojimi omejitvami. Ker gre za neko tako zanikano identiteto, da ti sam pri sebi recimo ogromno časa rabiš, da sploh priješ do tega, da sploh to poimenuješ, da lahko sebe postaviš v to, zato rabiš pogum. Če hočeš preživeti, moraš najprej prebost to normo. Zaradi tega, ker je to pomeni tveganje, da si ti odkrita, deklarirana lezbika. Pač ne vem, jaz nem nikoli sama sebe zanikala, ne? Nikjer. Ne? Za ta preboj rabiš neko moč, sicer podležeš in tega ne narediš. Si to, kar si. Kar pa sem to jaz, to jaz. Ti sam pri sebi, recimo, da sploh to poimenuješ, da lahko sebe postaviš v to, zato rabiš pogum. Moč. Zame je bilo to zelo pomembno reči in izreči in to živeti. In mislim, da je to bilo zelo pomembno za moje ustvarjanje. Je bilo relativno men, težko se takrat spomnim, videla sem na internetu, da... Pa še itak si vas tako, no. Te grabi. Ni enostavno. Temačno predstavljala tako zelo neki kamer, zelo težko vstopiš in sem tudi težko vstopila. Iniciacijo doživiš, ne? Ko stopiš na sceno. Valjda si tudi ful v dvomih, kaj pa če nisem, ne? Pa itak veš, da si, ampak kaj pa če nisi, pizda, kaj pa če, mogoče pa to. Mislim, ti si socializiran v neko normo, ki ni tvoja. Si avtomatično nekje. To pomeni tveganje. Človekova seksualnost je v bistvu ena bazičnih stvari v življenju in se dotika marsičesa. Se ne dotika sam tega, s kom seksaš, ampak se dotika tvoje perspektive na vse. Sem iskala neko identifikacijo, ne? Se pravi, rabaš neke ljudi okoli sebe, s katerimi bi se identificiral, ki bi ti bili podobni, vsaj glede tega. A veš, seksualnost je ena energija, poganjalna. In zato je ta samoidentifikacija tako močna, tako naporna, ali pa tako osvobajajoča, ali pa tako intenzivna, skratka.
Nataša Velikonja, mislim, da v eni svoji pesmi to celo zapisala, da je lezbična scena oziroma lezbični prostor, monokel, edina scena, kjer ni treba biti lezbika. Si to, kar si, noben te čuden ne gleda. Med prostor, pa v katerem veš, kaj pomeni en podaljšen pogled, oziroma veš, da ne bo narobe. Tam naenkrat je ful žensk, ki so z isto, ki se identificirajo kot lezbi, ki se pravi z neko spolno orientacijo. To je pomenil prvič tudi, se mi zdi, neko varnost, ki lahko to rečeš, ker si med sebi podobnimi, s podobno izkušnjo. In da ni zraven nobenega, ki te paternalizira. Ta občutek svobode in tega, da imaš neko mesto. Si to, kar si, noben te čuden ne gleda. Ker o tem ni treba govoriti, ne. Tle smo in je to samo umevno. Biti osvobojen glede tvojih osnovnih vzgibov, glede tvoje erotike, glede tvojega odnosa do ljudi. Mislim, si bil lahko osebno za nekoga, zanimiv, ne, zanimiv, karkoli, ne. Si bila že, a si šla, prišla že na sceno takrat, kaj bi monokl sam še tam malo prostor? Lezbična scena je neverjetna, no, in vedno znova preživi in vedno znova vstane iz nule gor. In meni se zdi, da je vedno močnejša. Ne? En kup enih podivjanih, samosvojih, močnih žensk. To so zmeraj lezbike imele, zdaj to neko uporno držo. Ne? Za ta preboj rabiš neko moč. Ker lezbike nimajo kaj za zgubiti. Ne? Mi smo rable ta boj, ne? Sam ga sebe najdu. Udarne, brezkompromisne, tako znajo zarezati, ne? Znajo zmotiti to neko lepo podobo. Definitivno ful močne, ful izrazite. Ne glede, kera generacija, kera skupinica tam sedi za tistimi mizami, ali pa visi za šankom, ali pa tam miga na onem plesišču. To je to. In ta spirit se pretaka. Bilo en kup enih podivjanih, dolgem obdobje, ne. Samo svojih močnih žensk. Mi smo rabili ta boj, ne. Sam ga sebe najdu. Definitivno ful močne, ful izrazite. Žensk, ne kup enih podivjanih. Podivjanih. Predrznost je, da to, ko jih vidiš. Ja, na začetku mi je bilo tako, wow, my god, koliko lezbik na kup, koliko hodo. Si bila že, a si šla, prišla že na sceno takrat, kaj bi monokl sam še tam malo prostor? Samo te stene so tvoje stene. Samo za temi rešetkami se tvoje telo razpne. V tem teritoriju dihaš krla. In tukaj je tvoje zaklonišče.
ker samo te stene so tvoje stene. To je tako pribežališče odpisanih. Da prostor je konstitutivni element vsega tega in to je križišče srečevanj. To je tako pribežališče odpisanih. To je skoraj prostor v gibanju v bistvu veš časa, ne? A veš, se mora prostor gibati. Ne? Pribežališče odpisanih. Potreba po prostoru je spodbujala to, to, ta boj in pol, kaj prostor bil, je pa začela spodbujati ustvarjalnost. V bistvu je pa lahko to, kar so imeli, lezbike not vseb, ženske, je prihajal ven, ne, skozi umetnost, ne, knjige, fotke, slike. Pribežališče odpisanih. Da ne postiš, da te družba asimilira, ampak ohraniš svojo identiteto. Vse to se gradi v tem getu. Ta plac je pa naš in tle smo mi, in tle smo mi, in tle smo mi. In je skozi treba zdrževati in s programom, in s filigom, in dajati ljudem občutek, da je to njihov varen prostor. Ja, jaz sem vsekakor pristašica geta, ne. Mislim, da geto je za manjšinske skupine, pa za marginalizirane skupine je nujen. Pa ti dovolj močno sceno zgradiš skozi to tako imenovano getoizacijo, kot nam jo učitajo. Ko je ta scena dovolj močna, si lahko mirne duše pusti tudi, da je, mislim, vse naša scena je odprta. In naša prostora. Geto je pač tisti združevalni faktor, ne. Tista energetska točka, ki fokusira neko skupnost v neko kvir. Ne? In če ne bi to bilo razpršeno. In dokler je razpršeno, ni skupnosti in niti ni identitete in niti ni varnosti in ni ideje o tem, kdo si in kaj si. Tukaj ni demokracije, tukaj smo mi in vrnimo se prostor.